Ob dnevu zastave, prazniku, ki utemeljuje srčiko biti vsakogar od nas, vas Geos, dragi prijatelji, srčno pozdravlja ter vas vedno znova spominja na simbole, ki žlahtnijo naš skupni utrip. Prežeti smo z njim in prazniki, kot je dan zastave, o tem budijo zavedanje, zavedanje o utripu srca, ki izvira iz skupnih korenin. Zavedanje o pisani raznolikosti narodne biti, ki se jo na ta način učimo sočutno razumeti, jo sprejemati in ljubiti, ji biti hvaležni za svojo odličnost, srčnost in kulturo. Danes smo se tukaj zbrali, da za nas in da za vse vas, čeprav niste neposredno prisotni, z dvigom dveh zastav obeležimo pot svoje narodne rasti. Prvič bo na Geosu zaplapolala narodna zastava, kakršno je nekoč razvil Lovro Toman. Garda slovenske vojske pa bo protokolarno kot vsako leto razvila državno zastavo. Odslej bomo skrbeli za obe in bdeli nad obema, saj simbolizirata našo zasidranost v ta prostor in to, kar smo. Naj vedno plapolata in nas predstavljata. Ob tem pa naj nas, ob Prešernovi himnični pesmi sveta, vedno krepi in ozavešča tudi oda, ki sta jo z ljubeznjo ustvarila stvaritelja Geosa Jože Drnovšek in Peter Svetik. Obišči Geos in postoj, naš je, tvoj in moj simbol za narodni obstoj, za našo srečo, mir, razvoj. Geos za slovenstvo sveti kraj, ljubimo domovino vekomaj. Slovenski državi je srce, Slovenec, Slovenka, podajva si roke. Naj ob današnjem plapolanju zastav in pozdravu Geosa spet začutimo, da so med seboj na ljubezen, sprejemanje, prijateljstvo, sodelovanje, ljubezen in negovanje ljubezni do svojega naroda, ob tem pa tudi do vseh narodov sveta, najvišje vrednote in osnovno poslanstvo Geosa. Hvala. Oh,
ない。ね。ごめんからかな。ね。Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu, tukaj v središču naše republike, na geometričnem središču Slovenije, Geosu. Lepo pozdravljeni vsi skupaj, tam za ekrani in širom sveta, ki tole gledate. Dragi moji, zakaj danes poleg naše slovenske zastave izobešamo tudi slovensko narodno zastavo? Veliko Slovencev vemo, kakšna je naša zastava, ampak v resnici pa malo kdo ve, kakšna je bila naša prva zastava. In ravno zaradi tega jo obeležujemo danes tukaj v središču naše dežele kot opomin in spomin na to, kje se je naša zastava pravzaprav rodila. Slovenska narodna zastava je prvi simbol slovenske narodnosti, ki nam jo je skupaj zahtevo po zedinjeni Sloveniji prineslo burno leto 1848. Slovenski izobraženci so takrat javno definirali slovenske narodno-politične zahteve in predstavili narodno-politični program, ki je med drugim zahteval skupno kraljestvo Slovenije v okviru Avstrije ter jasno poudaril enakopravnost slovenskega jezika v javnosti. Ko so bile leta 1836 barve v grbu Vojvodine Kranjske spremenjene, so postale deželne barve, takrat najbolj slovenske kronovine, zato so jih tudi Slovenci v obrobnih deželah sprejeli kot znamenje slovenstva. Tako je bila pot slovenskim študentom, ki so leta 1848 razmišljali, kakšne barve naj si izberejo za narodni simbol, že utrta. Lovro Toman je bil študent prava na Dunaju, kjer se je udeleževal političnega življenja dunajskih Slovencev. 7. aprila 1848. zvečer, ko naj bi nemški del narodne straže izobesil nemško zastavo na stolpu Ljubljanskega gradu, so zavedni dunajski študentje pod vodstvom Tomana ukorakali v gostilno oziroma hotel Zlata zvezda, današnjo stavbo na Wolfovi ulici 8 v Ljubljani, z belo, modro, rdečo zastavo v rokah in jo izobesili. Ker je narodna zastava nastala v revolucionarnem letu 1848 in bila potrjena ter dokončno posvojena med taborskim gibanjem, jo nesporno štejemo med elemente narodove identitete. Projekt izbora zastave države Slovenije je ob osamosvojitvi leta 1991 složno upošteval in vključil zgodovinsko utemeljeno vseslovensko belo-modro-rdečo zastavo z vodoravno razporejenimi barvami, ki so jo poimenovali Slovenska narodna zastava. Na njo so dodali nov grb Republike Slovenije in jo 25. junija 1991 sprejeli z odlokom o razglasitvi amandmaja C k slovenski ustavi. Tako sta zastava Republike Slovenije in slovenska narodna zastava dobili svojo pravno osnovo. Zastava Slovenije je belo-modro-rdeča slovenska narodna zastava z dodanim grbom Slovenije. Hvala. Lep dober dan, spoštovani dragi prijatelji slovenske zastave. Seveda letos na tak simbolen način pošiljamo sporočilo dneva zastave ob 173. letnici, ko je Lovro Toman prvič izobesil to slovensko narodno zastavo. Zagotovo je zastava eden izmed simbolov, ki vsakemu izmed posameznega člena naroda vzbudi svoje čustva domoljubje in zagotovo je spoštovanje in obeležitev dneva slovenske zastave eden izmed izjemno pomembnih dogodkov,
za, se pravi, popularizacijo enega od ključnih simbolov slovenstva, slovenske zastave. Naj tukaj še enkrat v srcu Slovenije izrečem iskreno zahvalo Društvu Heraldika Slovenika za to, da lahko vsako leto izobešimo slovensko zastavo prav tu, v srcu Slovenije. Tu v srcu Slovenije ta zastava plapola slavnostno. Nekaj izjemnega je, ko zapola ta zastava in tudi letos res iskrena zahvala gardi slovenske vojske, ko je spet počastila svoj prihod in izobešitev slovenske zastave. Naj bo ta današnji dogodek pozdrav vsem tukaj zbranim in seveda drugje pred ekrani kot še en pozdrav slovenstvu, zavedanju, da moramo imeti svojo državo radi, jo spoštovati, Slovenija je samo ena. Imejmo jo radi in srečno Slovenija. Pozdravljeni vsi skupaj, hvala gospod Župan za ta lep nagovor, hvala društvu Geos za nasploh, da ste, da ohranjate tradicijo tega središča, tega centra naše države. In v imenu Heraldike Slovenike bi hotel izraziti, da smo pred 173 leti sanjali slovensko narodno zastavo, pred 30 leti smo sanjali zastavo države Slovenije, po 30 letih upam, da ne sanjamo več tega in da to dejansko uporabljamo, ta naš državni in narodni simbol, da izobešamo. Društvo Heraldike Slovenike se vsako leto trudi, razglaša, poziva, izobešajte jo. Ni je treba več sanjati, ampak je naša in je stvarna in jo uporabljamo. Hvala lepa. Ob 30-letnici slovenske države. Prijatelji. Obrodile so trte, vince nam sladko, ki nam oživlja žile, srce razjasni in oko, ki utopi vse skrbi. V potrtih prsih up budi. Komu najprej veselo zdravljico, bratje, smo zapet. Bog našel nam deželo. Bog živi v slovenski svet, brate, vse, kar nas je sinov. Sloveče mater. V sovražnike z oblakov rodune in našega trešči grom. Prostko je bil očakal, naprej naj bo Slovencev dom naj zdrobi, njih roke si spone, ki jih še teže. Edinost, sreča, sprava. K nam naj nazaj se vrnejo, otrok, kar ima slava, vsi naj si v roke sežejo, de oblast in z njo čast, ko pred spet naša bosta last. Bog živi vas, Slovenke, prelepe, žlahtne rožice, ni take je mladenke, ko naše krvi dekle. Naj sinov, zarotno iz vas bo strah sovražnikov. Mladenči, zdaj se pije zdravljica vaša. Vi, naš up, ljubezni domačije, noben naj vam ne usmrti strup, ker zdaj vas, kakor nas, jo srčno branit kliče čas. Žive naj vsi narodi, ki hrepene, dočaka dan, de kodr sonce hodi, prepir iz sveta bo pregnan, da rojak prost bo vsak, ne vrak, le sosed bo majak. Zadnje še, prijatelji, kozarce zase vzdignimo, ki smo
Zato se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Dokaj dni naj živi Bog, kar nas dobrih je ljudi. Reach on me.